Preteklo soboto se je v Treh Lilijah zaključil že 12. Termana Open, ki velja za največji mednarodni namiznoteniški turnir za športnike invalide in ki je v Laško pripeljal več kot 400 igralcev iz 48 držav celega sveta. Na 4-dnevnem turnirju je sodelovalo tudi 5 Slovencev, ki so nastopili v posamičnih in ekipnih bojih. Gledamo posnetek ekipne tekme Barbare Meglič, ki je v svoji kategoriji z Avstrijko Heike Kohler z 2-0 izgubila proti slovaško-britanski dvojici Aleni Kanovi in Megan Shackleton. Selektor slovenske reprezentance in predsednik Zveze za šport invalidov Slovenije Damjan Lazar je nad prikazanjem slovenskih športnikov zadovoljen. Smo nekako v okvirih pričakovanja, želeli bi si več, smo pa v obdobju menjava generacij, tako da v prihodnosti se nadam, upam, boljših rezultatov. V prihodnosti si na Zvezi želijo postati še konkurenčnejši, predvsem pa poskušajo privabiti še več invalidov, ki bi se navdušili nad športom. Skušamo v bistvu povečati to bazo. Baza je v bistvu tista, ki nam tudi v nadaljevanju prinese mlajše, kvalitetne igralce. Je težko, moram reči, priznati, da je v bistvu to en težek zalogaj, ker nekako je to proces, ki traja 5-7 let, da doseže nekako rezultate, se pravi nivo tega tekmovalnega namiznega tenisa. Predvsem je pa tudi naša želja to, da čim več invalidov spravimo nekako v šport in v bistvu nekako zdravo življenje. Številčna mednarodna udeležba predstavlja možnost predstavitve športa invalidov širši mednarodni javnosti, hkrati pa daje organizatorjem potrditev dobrega dela. Kljub temu še vedno stremijo k izboljšavam. Ja, nekaj malenkosti si želimo postoriti, nekaj v bistvu v smislu pridobitve in ureditve te dvorane, kot vidite sami, je zelo vroče tukaj noter, tako da si želimo predvsem te tehnične izboljšave. Turnir je tudi dobra popotnica za prihodnost, saj si Zveza želi v letu 2017 pridobiti organizacijo Evropskega prvenstva v namiznem tenisu za športnike invalide, v letu 2018 pa tudi svetovno prvenstvo.